Pozdravljeni na predavanju dr. Andreja Stutel, našega, oziroma mojega bivšega kolega, oziroma sedanjega kolega, drugih kolegov iz inštituta za prejšnjo zgodovino, kjer dela pravzaprav vso svojo delovno dobo. Leta 1995 je doktoriral na temo Stanovati v Ljubljani. Potem je poleg tega, kar imate napisano na vodilu, bi izpostavila tudi to, da je za svojo knjigo Rabljo zamah dobil nagrado Clio, to je nagrado... Za alkoholizem. Za alkoholizem, ja. Nagrado Clio, to se pravi najvišje priznanje Zveze zgodovinskih društev Slovenije. Danes pa nam bo predavo na temo Cigani. Slučajno ni bilo tako planirano, je včeraj tudi izšla knjiga z istim naslovom, kot je predavanje, tako da je mogoče to neka srečno naključje. Knjigo si lahko tudi, kdo želi, kupi v knjigarni, cena je 18 evrov. To je to. Izvoli. Ja, lepo pozdravljeni, hvala lepa za povabilo. V bistvu sem tehtal, kaj naj danes predaval, ali kakšne podrobnosti, pa kakšno zgodbo povem, ali ne, kar nasplošno predstavim v bistvu vsebino celotne knjige. Ne, in potem sem prišel do zaključka, da je mogoče v tem kratkem času, ki nam je namenjen, mogoče najboljši kar predstaviti vsebino tega dela, ki je pred vami in v bistvu tist, ki pa si bo to želel še bolj poglobljeno ogledati in prebrati, ne, bo pa imel tudi priložnost potem za, ali z nakupom ali pa z izposojo knjige to nadoknaditi. Ne. To knjigo sem v bistvu delu 5 let, kar je kar dolga doba, ne? Kar v bistvu tudi ni tako debela, da bi rekel, da si je velik delo, ampak v bistvu danes je tako, da moramo mi raziskovalci v bistvu kar dosti časa posvečati tudi drugim nalogam, ne? In zato je ta knjiga v bistvu delala v določenih fazah. Enkrat se je lahko svečaš tudi po 3-4 mesece, ne? Potem so prekinitve in potem znova v arhiv, znova v knjižnice, znova in tako naprej. Vlade te faze raziskovanja so danes v bistvu precej moteče, kar se tega tiče, ker v bistvu raziskovalci nimajo več možnosti, da bi neko zaključeno raziskovalno temo pač raziskali v enem kosu, ne, ampak dobro, tu smo te probleme, ne, ampak se rajši posvetimo, ne, temu delu, ki je zdaj nastalo, ki je rezultat nekega 5-letnega raziskovanja z določenimi prekinitvami, ne. Kot boste pa slišali, je pa to kar ena novost v tudi slovenskem zgodovinopisju, kajti Slovenci so, slovenski zgodovinari, zgodovinarke so to temo doslej pač nekako postavljali na obrobi. Neprilagojeni in nevadni, ne, to sta v bistvu dve oznake, od številnih oznak. Cigano, zakaj cigano? V preteklosti cigani zato, ker se tudi v virih neprestano uporablja pojem cigan. Seveda jaz ga pišem v svoji knjigi z veliko, v virih se piše z malo začetnico. Tudi v nemščini se uporablja samo cigojner, cigojnerin, ne pa tudi Roma, ne, in tako naprej. Tako da sem tu takoj rešil, seveda z neko pombo na začetku, ne, zakaj, ne, problem poimenovanja. Da to bi najprej pojasnil.
Knjiga je pa razdeljena praktično na dva dela, in sicer prvi govori o tako imenovani podobi ciganov, to se pravi, kakšna je bila ta podoba v očeh teh piscev o ciganih, medtem ko drugi del govori o njihovem statusu. S tem so imeli pa, tudi, kot boste slišali, velike probleme. Ne, so se ne samo občine najnižji ravni, ali tudi sama država se je tega problema zavestno otepala. Skratka, v evropski zgodovini skoraj da ne naletimo oziroma ne srečamo ljudstva, do katerega se je gojilo toliko nezaupanja in zaničevanja kot ravno do ciganov. Mogoče bi kaj izpostavili še kakšne jude, pa še lapince mogoče, ampak dobro. Poleg romantičnih klišejskih predstav, ki niso ustrezali neke realnosti, resničnosti in so jih ustvarile zgolj sanje in hrepenenja, meščanske družbe po svobodnem in nevezanem življenju, to se pravi v življenju al fresco, občudovali so v bistvu za svobodno popotovanje ciganov, ne, so se neprestano s temi svojimi vozovi selili, ne, in šotorili, kjer jim je pač zapasalo. Ne. V času dobi romantike, to je prva polovica 19. stoletja, ne, so tudi meščani odkrili neko naravo, neko podobo svobode, ne, v naravi, ne, in zato so pač ustvarili tudi te predstave o ciganih kot neke romantične predstave o ciganih in njihovem svobodnem kot ptica življenju. Ne. Recimo, to se najbolj tako romantično predstavlja, za primer je opera Georgesa Bizeta, Carmen in tako naprej. Ne. Ampak po drugi strani so o ciganih seveda prevladovale predvsem negativne predstave, stereotipi in družbeni predsodki. Ne. Že sam pregled recimo slovarjev, leksikonov, enciklopedij srede 19. stoletja, ki so v enormnem številu začeli izhajati, ne. Denimo, če pogledamo to geslo v teh leksikonih, ki govori o ciganih, ne, nam tam ne puščajo nobenega dvoma, da jih obravnavajo na eni strani kot neke muzikalične talente, na drugi strani pa seveda kot navadno sodrgo, umazane tatove in prevarante. Zgodovina ciganov na Slovenskem je bila, kot rečeno, vse do današnjih dni zelo zapostavljena, fragmentarna, celo eksotična tema. Ne? Nekaj več so jih posvečali pozornosti etnologi. Raziskovalni rezultati te študije, ki sem jo napisal, pa naj bi to krivico v narekovajih vsaj deloma popravili. Knjiga, ki je tako nastala, je seveda delo Gađe. Gađa pomeni človek, ki ni Rom. To se pravi delo domnevno civiliziranega Evropejca. To se pravi izjave o divjih ciganih, o narob potisnjenih drugih, naprimer, da so umazani tatovi in lažnivci, smrdljivi in nevarni potepuhi, neukrotljivi divjaki in ne nazadnje celo gnusni ljudožerci. Pri piscu, ki želi biti nepristranski, sicer zbujajo nelagodje. A vendar se ravno te izjave del preteklosti, temačne korenine, iz katerih se je ne nazadnje skozi desetletja napajal rasizem s svojimi nadvse tragičnimi posledicami. In ravno v tej podobi, pa naj vsebuje elemente gnusa in kriminalizacije, je treba pisati, če pravzaprav želimo razumeti preteklost tako imenovanih neprilagojenih. Nevadnih. Pisati jo je treba tudi kot nek opomin.
Ne samo, da spomnimo na vse tragične posledice načrtne nacistične uničevalne politike do Romov, ne samo, da spomnimo, da je zdravnik Hermann Arnold, sicer goreč pristaš in zagovornik vodje nekdanjega nacističnega centra za rasno higieno v Berlinu Roberta Ritterja, po vojni leta 1961 brez težav objavil rasno nastrpno znanstveno razpravo o posebnem ciganskem genu. Temveč tudi, da spomnimo na današnji anticiganizem, na sodobne oblike rasizma, nestrpnosti in ksenofobije. Razpravljanje o podobi ciganov se v pričujoči študiji osredotoča predvsem na čas poznega razsvetljenstva, konec 18. stoletja in seveda kasnejših desetletij dobe meščanstva, ko je popularizacija vedenja o ciganih doživela nov razmah in pa nove razsežnosti. Ne gre spregledati, da se je recepcija rasističnega izključevanja ciganov iz civilizirane družbe v teh delih o ciganih trdno zasidrala tudi v teorije in špekulacije o rasah, bednosti in degeneraciji, ki so od preloma 19. in 20. stoletja naprej postajale vse bolj splošno pripoznane in razširjene. Vsa zgodba je, kot vemo, imela žalosten konec, saj je rezultirala v eskalacijo oropanja pravic ciganov, njihovega preganjanja in pogroma. Iztrebljene škodljivcev v narekovajih so si namreč marsikje zadali kar za družbeno-politični cilj. Podoba ciganov v 18., 19. in pa 20. stoletju je bila izrazito negativna in je mnogo prispevala tudi k njihovemu izključevanju in preganjanju. Civilizirani Evropejci so se od divjega in zaničevanega ljudstva ves čas skušali distancirati. Evropski, v narekovajih kulturni človek, naj bi bil vse to, kar cigani niso. Odmik od njih naj bi poudarjal temeljne civilizacijske razlike, njihovo nekulturnost, moralno zavrženost in uničevalno sovraštvo do civilizacije. Zgodbe o ciganih so pravzaprav zgodbe zaničevanja. Evropejci so jih izrinili v svet drugega, z velkopisom drugega, preganjali so njihov divji način življenja, ter jih izključevali in stigmatizirali. Obravnavali so jih kot neprilagojeno, umazano sodrgo parazitov, brezdelnežev, kriminalcev, tatov, prevarantov, beračev, klatežev in podobno. Po Heinrichu Moritzu Gottliebu Grellmannu, ki je svojim odmevnim delom o ciganih iz leta 1787 postal tudi temeljna podlaga kasnejšega rasističnega diskurza o ciganih, naj bi bili ti ljudje že od svojega prvega pojava v Evropi znani kot roparji in zločinci, zato do njih ne gojimo samo odpora in gnusa, temveč tudi sovraštvo. No, tako gremo. Anormalni cigani naj bi svojo navzočnostjo okuževali politični, družbeni in moralni red. Morala, vedenje in navade, državna ureditev in vera drugih ljudi naj bi bili ciganom nerazumljivi. Po svoji naravi in lastnostih naj bi bili povsem drugačni kot vsak kulturni človek, kot je recimo leta 1893 zapisal oče moderne kriminologije v svojem priročniku za preiskovalne sodnike Hans Gross. Ne, v tej debeli knjigi, če se so strani, je kar na 50 stranih obravnaval cigane kot poseben tip zločincev. Krepostni meščani so jim očitali, da so umazani, nekulturni in seveda, da smrdijo. Zbujali naj bi torej gnus in prezir, kot odvraten in nezaželen tujek naj bi kontaminirali, onesnaževali normalno, civilizirano družbo, njeno kulturo, moralo, red, predpise in zakone, norme in običaje, vrednote in ideale. Za cigane naj bi bil značilen tudi nadse oduren
nepozaben vonj, ki naj bi bil podoben prav tako na vse značilnemu vonju črnca. Mišljenje o studnem smradu, ki je puhtel iz umazanih in nepočesanih teles ciganov, je se upadalo s časom meščanske higijene, ki je zlasti umazanijo prištevala k osrednjim elementom zgražanja. Smrad ciganov naj bi bil povezan tudi z barvo njihove polti. Že od njihovega prihoda v Evropo so jih zaradi njihovega domnevnega egiptovskega izvora, poznate seveda besedo gypsy, Egypt, ne, vse to povežete, so jih zaznavali kot črne, kot divje in odvratne Afričane ali Zamorce in s tem prištevali k ljudstvu najnižje stopnje. Zato so jih primerjali naprimer s Hotentoti, ki se že od zgodnega razsvetljenstva naprej redno prikazujejo v razpravah kot najnižje človeške rase ali prehodne rase med človekom in opico. Podoba črnega afriškega cigana se je globoko vtisnila v kulturni spomin in je tudi potem, ko se je okrog leta 1800 uveljavila teza o izvoru ciganov iz Indije, dolgo se upadala z bolj uveljavljenim določenem pripadnosti ciganov k orientalno-azijskemu tipu olivno-rjavega indijca. Z odkritjem indijskih parijev je pravzaprav nastal trikotnik zaničevanih ljudstev. Civilizacijsko-rezistentni pariji so se namreč po enakovrednem postopku ponujali kot predniki ciganov. Parije pa so zopet primerjali z afriškimi hotentoti in drugimi Zamorci. Rasistična primerjava s hotentoti in kasneje s pariji pa je pomagala prikazati tujost oziroma nenavadnost in deplasiranost ciganov v sami Evropi. Posebnega zgražanja je bil deležen tudi nekrščanski jedilnik ciganov. Gnusno naj bi bilo zlasti uživanje mrhovine, katere neprijeten vonj in okus pri civiliziranih ljudeh z njihovimi številnimi predsodki sproža močno averzijo. Uživanje mrhovine ali že sam stik z njo zaradi prisotnosti zmožnosti onesnaževanja, okuževanja in zastrupljanja je v očeh Evropejcev izražalo veliko nevarnost. Cigani naj bi jedli mrhovino z velikim užitkom, to pa naj bi bilo nezdružljivo z bistvenimi značilnostmi in vrednotami na najvišji stopni civilizacije. Spravo, vsa ta poročila govorijo, da jih na mrhovino jemajo za neko delikateso, slaščico in tako naprej. In tudi naši časopisi, slovenski, ne, so neprestano polni takih notičk, ne, da so nekje zavohali, da je kmetu poginila svinja, da je ta zagreval v zemljo in potem so po noči prišli cigani in jo izkopali in seveda pojedli. Pa dober tek je pa ponovat komentar naših časopisov. 19. stoletja seveda govori. Še hujši element gnusa pa naj bi bilo necivilizirano in grozovito ljudožerstvo, ki so ga seveda tudi očitali ciganom. Močno oporo domnevnemu kanibalizmu ciganov so že dolgo dajale tradicionalne iz roda v rod posredovane govorice o ugrabitvah otrok, ker so pretiravali z namigi, da naj bi cigane obšle tudi skomine po mladem človeškem mesu. Domišljijo o namišljenih kanibalih so podžigale tudi primerjave ciganov in črncev. Poglavje o domnevnih evropskih ljudožercih obravnava Grelmanova razglabljanja o ciganski antropofagiji, to spravo ljudožerstvo. Na podlagi časopisnih poročil iz leta 1782 in sicer o kanibalih domnevnih seveda na Ogrskem, je že v prvi izdaji svojega dela o ciganih, prvo knjigo je najmreč napisal 1783, tista prej omenjena 1787, je bila pa samo dopolnjena in še debela izdaja vseh njegovih
pogledal. Ne? Ampak že tam, 1783, je takoj predložil dokaz njihovega odvratnega ljudožerstva. V drugi, razširjeni izdaji iz leta 1787, pa je kljub temu, da se je vse skupaj med tem izkazalo za sodno zmoto, za nerazumne, zlobne in absurdne obtožbe, zaradi katerih je bilo na Ogrskem prelite veliko nedolžne krvi, namreč kar 45 ciganov in cigank so grozovito usmrtili. Ne? Je sicer takrat pa Grelman te očitke kanibalizma nekoliko revidiral, a ponovno izčrpno dokumentiral, zmotna poročana časopisja, podobno kot v prvi knjigi, vse še enkrat prepiše in za njim to prepisuje tudi vsi drugi avtori v celo 19. stoletje. Ne. To stalno navajajo kot dokaz, da oni jejo človeško meso. Ne. In jih nič ne moti, da je vse bilo v bistvu izničen kot sodna zmota. Ampak zakaj so to počeli? Ker so bile takšne novice seveda od nekdaj privlačne za bralce. Skratka, svojim načinom prezentacije se je prikrito še vedno Grelman, ne, seveda oklepal suma kanibalizma, še vedno je menil, da je kanibalizem s kar največjo verjetnostjo navada ciganov. Grelmanove invencije so se obdržale tudi v bodočih rasistično obarvanih razlagah ciganskega življenja, in tako prispevale k ustvarjanju njihove javne podobe. Tudi naši časopisi, recimo Laibacher Tagblatt in tako naprej, ne, kot sem ugotovil, čeprav vsi vejo, da to ni bilo res, kar se je dogajalo v Hontu na Ogrskem, ne, 1782, ko so po krivici obtožili cigane, da so vse mimoidoče razne krošnjarje in druge popotnike pač zvabili v svoj tabor, in ob veseli muziki klal in kosal in jedl, ne? Ko se to izkaže, da ni bilo res, pa to avtorje bi se ne zanima, ker treba je prodajati atrakcije, senzacije, spektakl. No, večina ciganov je bila tipično nazorno opisana kot kriminalna vrsta ljudi. Predrzne lopovščine vseh vrst in kazniva dejanja brez primere so predstavljali popolno nasprotje odlikam in vrlinam, ki so si jih zahodnoevropske družbe pripisovale sami sebi. Cigani so stoletja veljali za ljudi, ki se ne obremenjujejo s formalnostmi in živijo brez omejitev civiliziranega življenja. Skratka, neprilagojeni. V evropski kulturni zavesti se je ustvarilo mnenje, da cigani ne morejo živeti brez tatvin, da se rodijo z nagnjenim posameznim dejanjem, da so nekatera bistveni del njihovega značaja. To, da se rodijo, recimo je zelo znana novela Cigančica od Cervantesa, kjer v bistvu že v prvem odstavku da pove, da je to posajeno v zibko in da gre z njo v smrt kraja. Ne? Ta negativna, stereotipna podoba ciganov, češ, da so rojeni tatovi oziroma pravi virtuozi tatvine, kot pravijo nekateri viri, je nedvomno prispevala k njihovi stigmatizaciji in preganjanju. Veljali so za sodrgo, kateri je okoliška družba s svojimi predsodki in stereotipi videla negacijo vseh osnovnih vrednot in določil, na katerih je temeljila dominantna morala. Stalno naseljeni prebivalci so jih obsojali kot lopove, goljufe, povsem nekoristne potepuhe, lenuhe, delomrzneže, zajedavce, nevernike in nadlevo. Svobodnemu načinu življenja in krajam naj se ne bi odrekli celo v primerih bolezni. Z nomadskim življenjem in s prirojeno težnjo kraji in beračenju naj bi prenašali infekcijske bolezni. Z
Za spoštovane Evropejce naj bi bili torej nevarni, saj so jih primerjali s pticami selivkami, ki so med svojimi potovanji prenašale vse vrste bolezni, tako za človeka kot za živali. Oče moderne kriminologije, omenjeni Hans Gross, imate letnice 1847-1915, je konec 19. stoletja v svojih debelih knjigah našel utemeljitev prirojenega nagnjenja ciganov v kraji in jo izpeljal iz njihove tisočletne navade, da živijo na račun drugih. To se pravi, da so navadni paraziti. Zastopal je idejo o radikalni ločitvi v kulturni evoluciji spoštovanih Evropejcev, spoštovanih v narekovajih seveda, in pa ciganov. V določenem trenutku v preteklosti, to se pravi v daljni preteklosti, naj bi se njihove poti ločile in vsak naj bi šel svojo pot. Medtem ko je prva skupina vlagala vse svoje moči v kulturni, družbeni in metafizični napredek, so cigani izpopolnjevali svoje parazitske navade. Ta specifična evolucija pa jim je dala pomembno in odločilno prednost tudi pred običajnimi kriminalci. Številni avtori so na to v svojih delih obravnavali bistvene značilnosti in vrednote civiliziranih Evropejcev kot nezdružljive s ciganskimi značilnostmi in vrednotami. Proti koncu 19. stoletja se je rasistični pogled na cigane kot asocialno tolpo divjakov vse bolj krepil in vedno bolj opazno oblikoval v paranoičen jezik agresivne obrambe pred infekcijo oziroma v strah pred mešanjem s to domnevno zalego parijev, neproduktivnih parazitov in kriminalcev, ki naj bi ogrožala rasno čistost. Mišljenje o tujih in neprilagojenih ciganih je postopoma doseglo vrhunec v grozljivih naziranih smrtonosnih znanosti, kot so rasna teorija in kriminalna biologija, in se kasneje udejanjalo predvsem v rasno-higijenski praksi nacionalsocialistične uničevalne politike. Medtem ko se je bila etnologija v glavnem enotna, da naj bi se cigani prištevali k zaostalim ljudstvom prejšnje civilizacijske stopnje razvoja, jih je znanstvena kriminologija s svojimi socialno-biološkimi argumenti uvrščala med degenerirane. Stigme kot slaba higiena, smrad in umazanija, podhranjenost, alkoholizem, kriminal so bile interpretirane kot neposreden rezultat manjvrednih rasnih značilnosti prizadetih. V tipologijo manjvrednih so seveda uvrščali tudi cigane. Poleg aksiomov socialne biologije pa so v njej prevzeli kopico tradicionalnih predsodkov in običajnih socialnih distinkcij. Cigani naj bi se v družbi pojavljali kot heterogen element, ki se ga podobno kot homoseksualce, potepuhe, sleparje, anarhiste in druge psihopatično degenerirane ne da prevzgojiti in ne poboljšati. Zato so nekateri pravniki in tudi omenjeni Hans Gross videli rešitev v deportaciji v kazenske kolonije. V Habsburški monarhiji so, kot zanimivost, ker ni imela kolonij v tujini, preučevali možnost ustanavljanja kazenskih kolonij na kakšnem otoku v Jadranu, tudi posebne kolonije, kjer bi pač deportirali te kazence, podobno kot Francija, recimo na svoje hudičeve otoke. To se pravi, načrtovali so tudi posebne kolonije za cigane, a do realizacije zamisli ni prišlo, verjetno zaradi pomankanja financ. Cigani so bili že od svojega prihoda v Evropo izpostavljeni zavračanju in pregonu. Povsod so bili nezaželeni in nepoklicani, nikjer se niso počutili doma. Drugi del knjige
se zato posveča njihovemu statusu. Ukvarja se s tako imenovano cigansko nadlogo in s poskusi reševanja tako imenovanega ciganskega vprašanja. V arhivu Slovenije imate v bistvu vse te fonde, ki govorijo o ciganih, tega sicer ni tako grozno velik, nekaj se je zelo malo hranil, ampak vse je zložen v mape, posebne mape z naslovom cigansko vprašanje. No, raziskava teh dokumentov pokaže, da so bili prvi poskusi države že za časa cesarice Marije Terezije in Jožefa II. V drugi polovici 18. stoletja, to je, da bi neprilagojene cigane integrirala v družbeno in gospodarsko strukturo, da bi jih asimilirala, prevzgojila in naredila iz njih poštene in koristne davkoplačevalce in vsi ti poskusi so bili neuspešni. Cigansko vprašanje so želeli reševati tudi v okviru moderne politike do reveža. S pomočjo razlikovanja med domačimi in tujimi reveži in med reveži, ki so ali niso upravičeni do pomoči. Zaostril se je tudi odnos do delomrznežev, beračev, potepuhov in seveda nomadskih ciganov. Proti ciganom je bila uperjena tudi institucija odgona. Proti njim je kot represivni aparat nastopala policija, katere naloga je bila preganjanje vseh sumljivih, ki bi utegnili škodovati javni varnosti. Slednja se je nekoliko izboljšala šele z ustanovitvijo žandarmerije leta 1850. Vendar pregoni potepuhov, klatežev in ciganov vse do razpada Habsburške monarhije niso bili kaj prida učinkoviti. Cigani so imeli tako v drugi polovici 19. kot v prvi polovici 20. stoletja velike težave s pridobivanjem potnih listov, domovinske pravice in državljanstva. Vse to je bilo povezano tudi z odgonsko zakonodajo in z odgoni v domicilne občine. Poročila kažejo, da zatiranje ciganske nadloge v vsakdanji praksi ni prineslo pričakovanih rezultatov. Odgovorne domovinske občine so namreč z upiranjem direktivam višjih oblasti in ob zavestnem neupoštevanju predpisov cigane držale proč od svojih teritorijev. To se pravi, vsaka se je hotla čim prej rešiti, se iznebiti in nobenih ni hotel imeti za svoje. S tem pa so preprečevale tudi namero višjih oblasti, da bi neprilagojene cigane stalno naselili in uspešno integrirali v družbo. Cigani naj bi predstavljali grozen davek v narekovajih, zlasti za kmete, kar je razvidno iz številnih časopisnih poročil o bolj ali manj nevarnih tatovih, požikalcih, ugrabiteljih otrok in tako dalje. Cigani so sejali strah in bili ves čas velika nadloga zlasti tam, kjer so se pojavljali v večjem številu. Zlasti podeželske občine so od oblasti zato neprestano zahtevale, da se proti njim bolj ostro in energično nastopa. Trope delomrznih ljudi naj bi se obenem prisililo tudi k delu. Predloge za rešitev tako imenovanega ciganskega vprašanja niso obrodili sadov ne v letih pred razpadom Habsburške monarhije, kot tudi ne v času nove jugoslovanske državne tvorbe. Pomagale niso številne odredbe o zatiranju ciganstva strani oblasti, ki so sicer natančno določale, kako naj občine in druga oblastva, recimo srezi, kot tudi žandarmerija in policija postopajo s cigani. Problemi s cigani so glede na arhivska poročila torej ustrajali vse do razpada kraljevine Jugoslavije. Neuresničena je ostala tudi radikalna zamisel, da bi se cigansko vprašanje uredilo s prisilnimi delovnimi taborišči oziroma s preselitvijo ciganov v ustrezne kraje, kjer bi njihove družine našle primerno zaposlitev.
V 20. stoletju so bili podstopaški brezdomovinci na podlagi znanstvenih spoznanj izločeni iz kroga normalnih državljanov in razglašeni za degenerirane, rojene tatove in brezdelež. Z rasizmom prežete smrtonosne znanosti je to privedlo vse do končne konsekvence, do strašne želje po njihovem popolnem uničenju. Asocialni cigani so kot posledica nacistične vizije o rasto čisti družbi postali tako imenovani objekti uničevalne politike. Postali so žrtev množičnega uničevanja in samo nacisti so med letoma 1939 in 1945 pobili skoraj 500 tisoč Romov, po novejših ocenah celo okoli 600 tisoč. Pri genocidu nad Romi, tako imenovanem Porajmosu, in njihovih deportacijah so med drugo svetovno vojno sodelovali tudi oblastni organi okupacijskih sil in domačih marionetnih režimov. V bližnji neodvisni državi Hrvaški so na primer ustaške oblasti v zloglasnem taborišču Jasenovac skiji, kladivi, noži in bodali, da bi dokončno rešile cigansko vprašanje, pokončale več kot 16 tisoč Romov. Raziskava skuša tudi osvetliti tragično zgodbo o romskih žrtvah vojnega nasilja na Slovenskem. Na eni strani opozori na nasilje italijanskih, nemških in madžarskih okupacijskih oblasti, na drugi pa tudi na nasilje partizanov. Leta 1942 so partizani na območju Ljubljanske pokrajine namreč pobili 4 večje skupine Romov, ključno z ženami in otroki. Njihovo tradicionalno nomadsko življenje je bilo v izrednih vojnih razmerah še kako ogroženo. Potovanja iz kraja v kraj so vzbujala sumničenja pri vseh, ki so bili vpleteni v vojno vihro. Med ljudmi je bil že dolgo uveljavljen stereotip, da so Romi splošno znani kot nevarni in tudi partizani so podobno kot večina prebivalstva do njih gojili nezaupanje. Obtoževali so jih, da vohunijo za italijanske okupatorje. Natančno število romskih žrtev druge svetovne vojne na Slovenskem zaradi pomankljivih oziroma nezanesljivih podatkov sicer še do danes ni znano. Čeprav na inštitutu se trudimo, da bi v bistvu registrirali v bistvu vse žrtve druge svetovne vojne. Imamo posebno bazo, ampak kot rečeno, zaradi nezanesljivosti nekaterih virov, pač ta številka ni čisto točna. Je pa približna in nekoliko popravljena v primerjavi s prejšnjimi avtori, ki so to že malo obdelovali. Sama druga svetovna vojna je močno zmanjšala število Romov na področju nekdanje kraljevine Jugoslavije, zlasti, kot ste slišali, na Hrvaškem. Po vojni čas je tudi Romom na Slovenskem prinesel življenje v novi družbeni stvarnosti. S prehodom v socializem reševanje ciganskega vprašanja seveda ni izginilo. Položaj Romov se namreč ni bistveno spremenil. Ne, tu vidite šotore v snegu iz leta 1967, to je bilo posneto v bližini Krškem. Podatki poročilo o njihovem življenju na Slovenskem v prvih dveh desetletjih po vojni strnjeno upodabljajo njihove življenjske navade, kulturo, kriminaliteto ter njihov odnos do okoliških prebivalcev in obratno. Tudi povojna poročila spominjajo na predhodna poročila meščanske dobe. Beležila so njihovo ekonomsko in kulturno zaostalost, brezdelnost in potepuštvo, konfliktne odnose z okoliškim prebivalstvom, male tatvine in podobno. Oblasti so odrejale strog nadzor nad domačimi in tujimi cigani, lokalne oblasti pa so pozivale, da naj si prizadevajo za njihovo stalno naselitev. Vsi vzorci so se torej ponavljali.
cigansko vprašanje naj bi bilo moteče za socialistični razvoj. V 60. letih 20. stoletja so oblasti v navodilih o postopanju s cigani še vedno priznavale, da doslej niso bili enakopravno obravnavani, pa čeprav naj bi imeli tudi cigani v naši družbeni ureditvi enake pravice in dolžnosti, kot si postali občani. Hvala lepa. Hvala lepa, Andrej, za to izjemno, plastično in zanimivo predavanje. Lepa se na vrsti za vprašanje. Komentarje. Imaš sam, kje za dodat, mogoče? Jaz bi to vprašala, daj, ti si nekako zaključil 20 let po vojni, rečemo. Daj pa so se začele nekako pogledi menjati do Romov, do Ciganov, do Romov. Ja, prva taka odločilna, prva taka odločilna sprememba je bilo že samo poimenovanje z Romi, ne. To je 19. stoletje moja doba. 1971 so imeli svetovni kongres Romov, ne, in takrat so sprejeli določbo, ne, da se odslej jih imenuje Romi, ne, kar Rom pomeni človek, ne. Mogoče bi tle, ne, in to je bila prva taka sprememba, ne. In zdaj pa v bistvu, ne, pa je pa tu še pojav in vedno večja aktivnost kakšnih nevladnih organizacij in tako naprej, ne. To zbrav to. Ampak moram reči, da v bistvu, pokar vemo, se to romsko vprašanje še danes ni uredilo in je v bistvu še vedno v neki fazi urejanja, ne. Ponekod so seveda razmere, če jih primerjajo s socialističnimi temi iz 50-ih let poročili iz Prekmurja, ne, so tam poročila o zasteničenih stanovanjih in kriminalu in ne vem kaj še, ne, kar lahko preberete v knjigi, ne. V bistvu prikazuje ravno to skupnost v Prekmurju, ne, za čuda najbolj v temnih tonih, ne. Čeprav danes vemo pa, da ravno oni so se še najbolj poleg gorenjskih, ne, da so se v bistvu še najbolj vključili, integrirali v družbo, ne. Sami prebivalci lokalni so jih bilo najbolj sprejeli. Ta mentaliteta je sigurno tako, ne, sprejeli. Tudi sami so dosti aktivni s svojimi organizacijami, ne, da v bistvu se skušajo, ne, na vse načine pač reševati ta položaj, ne. Vemo pa, da je tu še ogromno problemov, ne, ki v bistvu čakajo še neko rešitev, ne, ampak tu bi vendarle poudaril in to je tudi občutek, ne, in zelo lahko povem, da ravno kar danes popoldne ob kavi sem bral slovenske novice, ne, in ot je ena novinarka, pazite, poročala o svojem sprehodu nedeljskem, ne, in da se kar naenkrat tam med dolenskimi gozdovi na eno njivo pripelje en kombi, poskačejo ven, so vse pobrali, obrali in se odpeljali, ne, in da jih je slikala, ne, pa je prišla policija, in da kmet pač ne bo zdaj vložil nobene tožbe proti njim, ker škode ni za preko 500 evrov, ker pa se mu ne splača in tako naprej, to se prav dala je naslov, ne, kar ne pa naprej krade. Ampak v glavnem gre se za to, da so tu taki primeri, ne, da niso v njih v čast, ne, in da v bistvu na drugi strani pa lokalno prebivalstvo je pa tudi pa, ne, konflikt. Ne. Smo spremljali tudi na Brus, smo spremljali stroja, ne, smo spremljali Marsi, to je že, ne, in to je to. Ne. Tada v bistvu pozvati je treba na neko pripravljenost na obeh straneh. Ne. Ne, niso bili sprejeti skozi zgodovino in to, Anja, jeste to vse čuti na koncu. To je zdaj, ne, pa tudi te sprejemanje teh razlik, ne, tudi kulturnih, ne, na zadnje, ne. So povsod. Plus, kar se kaže, ne, oni nimajo svoje lastne zgodovine, da bi si jo sami napisali, da bi imeli svojega zgodovine, ne, se zato pa pravi, da se ne zgađa
ki si je drzno to pisal. Ne? Ne, ker v bistvu je vendarle si malo v zadredniku delaš te stvari. Seveda si. Ja. Koga se pa bojite? No. Jaz nekaj raziskoval, da rečem, samo to njihovo neko kulturno zapuščino, ne vem, Đurđevo pa to, a so prenesli, kaj je teh ostalo, ne. Ker jaz eno osmina nisem gađa, ne, jaz sem eno osmina cigo, ne. Tako da malo me zanima, recimo jaz vem še moj pradede, ki je še se kopal maja, tudi če je bilo mrzlo, šel v reko in se kopal in se valil noter, ne. In polje počasi to šlo, ne, se je malo vedno, ampak takrat je še bilo, ne. Še recimo, še bil vozovek, jaz se spomnim še nekih vozov, so živeli, ne. Zdaj je pa to kar zginilo, ne, so se ti nekako, da rečem, informatizirali, ne. Nekaj je še zadnji tega, ne. Lejte, jaz nisem naključno končal v 60 letih, ne. Ko takrat začnejo izginjati reše ti zadnji ostanki, ne, mogoče še v 70 letih, kakšnega redkega naletimo, na muzikante še, ne, medtem ko na kakšne brusače, pa na brusilce nožev, popravljalce dežnikov, čevlo in tako naprej, to se pravi, tehe pa, to pa je zginja, ne? Ja, ki točno to, tam bolj... Z modernizacijo v bistvu to gre navzdol, ne? Jaz se sel, jaz spomnim recimo pesnerjev, ne? Ja, ta pesnerja znamenitka, ne? Pa njegovega očeta, ne? In se prav spomnim tudi pesnere, kako je še kot mejh, ne. Brusu Bruže. Ne, ne, kako je skupaj z očetov sta nastopala, ne. Kavatah in tako naprej, ne. Ko je on tudi začel, ne, zdaj je pa... Sej, a ne reče, on sam, da je sint Oto pesnar. Kako je to različa, jaz ne vem točno. Ja, to so, pa so maja oni, Romi in Sinti, ne. Ampak gre v bistvu za... Za iste ljudi se, ne, tam obreki sim. Ja, nisem Roman, da je mačko boljše. Tako nekaj slišala, da so se pogovarjali. Ampak Sinti so recimo na Gorenjskem, kjer so bolj prilagojeni. A no, pa si iz tega zelo. Mislim, da je to zaradi tega, je bilo. To mislite, završnico potoki, to mislite, ne. Kar se naš, ga ozemlja tiče, prvič je treba povedati, da cigano, spet govori, ali pa Romov, naš, jih ni veliko, ne. Tu v bistvu ne moramo govoriti, recimo, tako ko na Balkanu ali pa Sedmograška, Ogrska, ne, kjer imajo res ogromno število ciganov, ne. Tudi popisi pri nas, tam 1885 je 285 naštetih, ne, recimo. Ja, tu je nekaj številka, ne. Na Krajinskem. Ampak te številke seveda niso natanče, ker so izmrzljive, vse jih nisi mogel šteti, če niso bili nekjer prijavljeni. Ja, 285, jasno, da ni to, ne. Ja, seveda ni, ampak hoče povedati, da ne moramo nič ugotavljati, ker večina je, začvati treba med domačimi pa tujimi cigani, ne. To se pravi tisti, ki so kle, recimo, Brajdiči, oni tretji, ne, ti so domači, pa pa eni gomani iz Hrvaške, ne, so pa prišli z vozovi, ne, to so pa tuji, tujci in te so pa, sploh če so se prikazali, so takoj jih odgnali tudi, ne, nazaj na Hrvaško, ne, to se pravi, da so nadzorovali jih sam, so bili problem, so vsem prišli do Gorenjske in ne vem kam, ne, ker so svojimi medvedi, opicami, ne vem kaj so še vozili zraven teh vozovih, ne, malo so nastopali, ne, ampak, bilo je pa tudi kar po domače, glede na poročila, ne, utaborili so vse, zakurili ovne, dostavili tiste šotore, ko ste jih videli, pa je bila pa najbližja niva, kakšen prašiček jim je zadišel, kakšna kokoška in tako naprej, ne, mislim, pač tako so, to je bil njihov način življenja, ne. Zdaj, razlike so bile, ne, v bistvu domači cigani so prišli do hiše, tle na Dolenjskem recimo, in so prosili za hrano ali pa daj mi malo masti, daj mi malo kruha, daj mi malo to, ne. In če je bil domač, so ponavadi tudi kmete, samo da se jih znebijo včasih, ne. Sem kaj dal, ne, ker so se bali tudi njihovih grožen, ne, da so bojo požgali domačijo in tako naprej, ne. Tudi to imate not upisan, lepo, ne, na primeri, ne. Tega je dost, ne.
Ampak so delali tudi pri nas, ne, tudi kmetje in tako naprej, orožniki, razlike med domačimi in tujimi. Ne. In so bila leta, ko je pa teh tujih prdrl tam preveč. Ne. In takrat je bila pa res ta javna varnost res ogrožena. Ne. Ker poleg teh malih kraj, ne, je bilo pa včasih tudi kar je prihajalo tudi do kakih resnejših zločinov ali pa izgredov. Ne. Upališč. Ti se pa pač ne, vplival na javno varnost. Ne. To je tudi vprašanje v bistvu zgodovine policije, žandarmerije in tako naprej. Še kdo? Če ne, hvala lepa. Za naslednjič se priporočam. Hvala, da ste prišli. Ampak res, podrobnosti, ne, vse to, kar sem tle res na kratko strnil, so pa tle obogatene s citati in upam, da je tudi knjiga sama dost narativna, ki se pravi pripoveduje in je dost poljiva. Hvala lepo. Hvala.